Pozdravljeni, z Markom sva letos organizirala poletno šolo na temo IoT in sedaj vam bomo predstavila, kaj smo pri tej šoli počeli. Mogoče najprej, da poveva, kaj smo sploh uporabili. Uporabili smo Raspberry Pi, na katerega smo priklopili miško, tipkovnico, HDMI kabel za monitor in napajanje. Poleg tega smo uporabili še protoboard, na katerega smo vklapljali senzorje in lučke. Na koncu pa smo seveda stvar povezali še na navadno žarnico, ki je priklopljena na 220 V. Ko smo vse to zvezali, smo uporabili sistem OpenHub, ki deluje na mobilnem telefonu in v spletnem brskalniku. Prek tega lahko oddaljeno upravljamo našo napravo. Pa preizkusimo, kaj smo naredili. Kot vidimo, smo definirali nekaj luči, ki jih bomo preizkusili. Recimo, da prižgemo zeleno luč, vidimo, da se je zelena lučka prižgala. Enako jo lahko ugasnemo, poskusimo z rdečo lučko, rumeno ali kaj podobnega. Poleg tega imamo tamle svetlobni senzor, ki meri svetlost in vidimo, da piše, da je svetlo. Sedaj ga lahko pokrijemo, da simuliramo temo in v roku 1 minute se bo ta status spremenil v temno. V tem času vmes pa lahko preizkusimo še delovanje časovne luči. Časovno luč smo sprogramirali tako, da se po 10 sekundah samodejno ugasne. Pa počakajmo, da se ugasne. Tako, po 10 sekundah se je luč ugasnila. Lahko vklopimo tudi žarnico. Tako. In ko jo vklopimo, dobimo še avtomatsko push notification. Se pravi, če bi nekdo doma vklopil ali ugasnil žarnico, bi mi na svoj telefon dobili push notification ali e-poštni naslov. No, v tem času, ko smo razlagali, smo videli, da se je v eni minuti že osvežil naš senzor svetlosti in nam kaže, da je temno. Tukaj spodaj vidimo, da smo še implementirali prikaz datuma in radijsko kontrolo. Se pravi, lahko vklopimo nek radio, recimo na daljavo, vklopimo, na primer, radio hit. Ali ga izklopimo. In še mnogo drugih možnosti imamo, ki jih lahko naredimo s sistemom OpenHub. To pa bodo dijaki počeli sami doma. Upam, da vam je bilo všeč in da so tudi dijaki uživali.